Slona Logistika. Slona Logistika v Sloveniji postaja čedalje bolj pomembna. Podjetja potrebujejo usposobljene zaposlene, ki so sposobni povezovati različna področja. Od planiranja, nabavljanja, dostave, menedžmenta zalog, skladiščenja, pa potem do transporta in distribucija blaga do končnega stranke. Ta namen vam študij poslovne logistike na Ekonomski fakulteti ponuja izvrstno izhodišče. Tesno povezujemo prakso s teorijo, imamo vrhunske predavatelje, ki so prihajali iz različnih področij od trženja mednarodnega poslovanja, poslovne informatike in poslovne logistike. Del svojega študija lahko opravite tudi tujini na eno številnih tujih partnerskih univerz. Hkrati je študij tesno povezan s prakso, imamo število obiskov v podjetjih, številni predavatelji iz podjetij prihajajo k nam, delujete z nami del svojega znanja, sodelujete lahko na dodatnih študijskih projektih. Na ta način pridobite zelo koristno in takoj uporabno znanje s tem izboljšati svoje zaposlitvene možnosti po končanem študiju. Moje ime je Matej in sem študent poslovne logistike. Od smeri sem dobil praktično vse, kar sem od sodobnega študija pričakoval. Projektno naravnano delo in obravnavanje najnovejših tematik. Najpomembnejše pa je, da sedaj vem, zakaj moj paket zamuja.